Pozdravljeni vsi skupaj. Po letu premora se pod novimi organizatorji oziroma pokrovitelji ponovno vrača moja najljubša amaterska dirka v Sloveniji, Alpe Gran Fondo. Za razliko od preteklih let je letos trasa potekala v obratni smeri, poleg najdaljše 130 km pa se ta obstajali še dve krajši različici. V preteklih letih je bila vedno neizmerna vročina na dirki, tokrat pa je vremenska napoved kazala nekoliko zmernejše vreme, precej oblačno, mogoče malo sončka proti koncu, ampak brez dežja. No, vsaj za Kamnik, za kar sem pogledal. Na štartu je sicer zgledalo že kar slabo in vsakem toliko sem začutil kako kapljico dežja, ampak dobro, ni bilo preveč hudo in če bo tako ostalo, bo vse ok. Na moje veselje je tekma ponovno začela zaprto vožnjo, tokrat kot že rečeno proti Črnivcu. Nisem se prav dobro pozanimal, kako razsuta je bila cesta v tem prvem delu, tako da me je ta makadam v prvem križišču že kar malo presenetil, ampak sem se nekako uspešno prebit do začetka tekme. V resnici sploh ne vem, kje točno je bil štart, tudi tempo ni opazno poskočil. Nekoliko sem se bal iti prehitro na ta prvi klanc, da me ne bi potem zmanjkalo na Pavličevem sedlu ali Jezerskem. Mes me je pozdravil še Marjan. Sem polovična primorska. Jaz sem iz Gorice. Prvič se mi je zgodilo kaj takega, da me je nekdo prepoznal iz YouTube-a, no, kar zanimiv občutek. Malo smo pokleptali, potem pa se je skupina nekoliko razpotegljena in sem šel naprej. V teh ovinkih sem videl, da se je spredaj skupina razbila, tako da sem pristal v drugi. Dobro, ni bilo preveč grozno, malo sem se pomaknil naprej, da ne pride še do kakšnega razpada in nadaljeval. Kmalo smo prišli na vrh in sledil je spust. Moram priznati, da sem se ga kar malo bal. Z prvih vrst sem se začel pomikati nazaj. Na nekaj ovinkih je bilo kar neprijetno, mokra cesta pa še kup pokošene trave. Uf, še dobro, da sem bil poln adrenalina in šel malo čez mejo komforta. Vseeno pa nekako varno prišel do konca spusta, čeprav na repu skupine. Dakar se je ulilo kot iz škafa, še nikoli nisem vozil po takšnem s kolesom. Voda je bila pri 50 km na uro povsod, iz oblaka je lilo, iz kolesarjev pred mano pa špricalo direktno v oči. Začeli smo delati menjave in moram priznati, da sem se kar malo veselil, da sem prišel v spredje, saj je vsaj vidljivost bila nekoliko boljša. Hitro smo napredovali po Savinjski dolini, na kar zaslišim glasno navijanje. Ajde, Jani, gremo! Wow, sem bil pa kar popularen tisti dan. No, hvala Borut, ker si nas čakal tam na držu in navijal za nas, si mi dal kar boost par vatov v tistem delu. Tempo sicer ni bil preveč hud, najbrž smo se vsi zaradi dežja bali kakšnega zdrsa. Tukaj v tem ovinku je šlo sicer kar na tesno, malo manjkalo, da se ni ta ustavil direktno v kuhnji. Sam sem poznal ta ovink, pa me je vseeno presenetilo in sem ga komaj izvozil. Še vedno sem se počutil kar v redu, še v tretjem je uspelo spredje tako povleč, da sem skupino zgubil. Pa se mi sploh ni zdelo, da preveč močno vlečem, tako da sem se rep postavil na rep skupine in nadaljeval z ostalimi. Se mi zdi, da smo se vsi nekoliko bali tega vzpona na Pavličevo sedlo in se malo šparali pred njim. Tako se je začel vzpon, bolj kot samega vzpona sem se sicer bal spusta na drugi strani, saj je res grd, sploh pa v takšnem vremenu. Spodaj, na začetku spona sta dva nekoliko povlekla in šla naprej, bilo je ravno nekje na moji meji, razmišljal sem, ali ne grem počasneje skupino do vrha ali poskusim loviti ta dva pred sabo. Ko je skočil še talja, sem si rekel, dobro, grem še jaz. Tudi če odpadem, si bom mogoče nabral nekaj prednosti, da se bom lahko spustil malo počasneje in varneje na drugo stran. No, ta spredaj se ni hecal, gor smo šponali definitivno na mojem limitu, poprečje sem imel na vrhu 320 vatov, mislim, da je bilo 40 minut, klanca kar ni hotelo biti konca, proti vrhu pa se mi je že skoraj bliskalo pred očmi. Samo parkrat, dobesedno, sem imel še daljši napor oziroma na višjih vatih.
lani v času letapa, ko sem dosegel svoj najboljši power v 50 minutah, pol je pa klanca zmanjkalo in letos spomladi na Tenerifih, kjer so na podoben effort, ampak skoraj 3 ure. No, več o tem bom pripravil v enem naslednjem videu. Upam, da v neki srednje bližnji prihodnosti. No, če se vrnem nazaj k tekmi, končno smo pristopihali do mejnega prehoda. Sprva sem imel plan, da se bom tu ustavil in dotočil vodo, a je zaradi vsega dežja in popite vode iz ceste, fuj, dejansko nisem rabil, saj sem imel še več kot en bidon. Spustil sem te tri pred sabo in šel počasneje v svojem tempu navzdol. Zanimivo mi je bilo, da sta me več čas puste spremljala dva reditelja na motorjih. Sicer bi mi bilo še boljše, če bi vozila pred mano, da bi lahko malo bolje ocenil, koliko hitro grem lahko v ovinke. Ampak tudi tako ni bilo slabo. Varno sem prišel do dna in začel se nov spon proti jezerskemu vrhu. Kljub počasnejšemu spustu nisem nikjer za sabo videl skupine. Odločil sem se, da bom šel nekoliko počasneje proti vrhu. Z malo sreče mi bo uspelo samemu prečkati vrh ter se počasneje spustiti do jezerskega. Potem pa je bil plan, da pustim, da me ulovijo in skupaj nadaljujemo proti predvoru in Kamniku. Tik pod vrhom sem jih zagledal dve serpentini za sabo in plan je presenetljivo v redu prišel skupaj. Ujeli so me ravno v zgornjem jezerskem, tako da smo potem skupaj konkretno povlekli proti preddvoru. Ponovno smo delali močne menjave, hitrost tukaj je bila izjemna. Na srečo je bila vremenska napoved kar točna za to stran Alp, kjer ni deževalo, tudi cesta je bila suha, vsaj na večino delih, tako da smo lahko poganjali po mili volji. Kar naenkrat smo sicer upočasnili in cela skupina začela vase basati gela in hrano. Prvič se mi je zgodilo kaj takega, delovalo je precej spontano vse skupaj, ne vem, če kdo kajkoli rekel, ampak res kar vsi naenkrat so imeli hrano v ustih. Tudi sam sem pobasal še en dodaten gel in že smo leteli naprej. Delali smo res močne menjave in za vetri je bilo izredno pomembno. Tukaj sem skoraj odpadal, ker nisem dovolj hitro skočil za veterje, da se nazaj priključim, sem moral stisniti čez 700 vatov za dobro pol minute. Te napake definitivno nisem več ponovil do konca dirke. Prišli smo do preddvora in začela se ta ravnina proti Kamniku. Prevozili smo par groznih krožišč in v tem ovinku se je zgodilo tole. Uf, nas je kar malo ohladilo, tako da smo šli malo bolj pazljivo v naslednje ovinke. Sicer pa pozornost ni trajala prav dolgo in že v tem ovinku se je zgodil padec. Pa, če se prav spomnim, mislim, da je to uspelo celo istemu kolesarju, ki je bil prej na travi. Sem bil prav presenečen, ko smo se dejansko počakali, da smo bili vsi nazaj skupaj, no to pa potegnili naprej proti Kamniku. Res dobro smo sodelovali, prvič se mi je zgodilo tako, ampak vsak je vlekel spredaj, kolikor je zmogel, jaz sem poskušal držati cirka eno minuto pred menjavo. Tudi ta punca, ki je zmagala že na Franji, je vlekla, jaz na njenem mestu ne bi. Še bolj pa me presenetil ta fant, mini Pogi, star je bil 13 let, pa je tudi dal par menjav spredaj. Sploh mi ni jasno, kako je lahko sploh držal tempo z nami. Klanc bi še razumel, ker je toliko lažji, da lahko z naprimer 200 vati drži konkretne vate na kilo, ampak po ravnem, če tisti prvi vleku, ne vem, 350 vatov, ne glede na težo kolesarja zadi, mora tudi tisti zadi vsaj na 200 držati. Vsekakor čestitke. No, kmalu smo bili v Kamniku, kjer so se začeli napadi. Še vedno sem se počutil neverjetno dobro, razmišljal sem, ali naj še sam poskusim napasti ali ne. Potem pa sem se spomnil, da so tistih zadnjih 100 metrov kocke, ki so bile po vrhu vsega še mokre. Ja, bom raje šel malo počasneje z varnostno razdaljo do cilja in mislim, da sem se kar v redu odločil. Cilj sem vseeno prečkal z odličnim časom pod 4 urami.
na skupnem 26. mestu, prvi v tej naši skupini, pa mislim, da je bil 20. generalno. Vsekakor odličen rezultat. Moram reči, da sem res super zadovoljen. Končno mi je uspelo dirkati eno dirko brez defekta. Od začetka do konca sem se počutil enako močno in kljub dežju mi je uspelo uspešno preživeti vse spuste. Zdaj, ko gledam za nazaj, bi mogoče lahko še malenkost dodal na tem prvem klancu. Kaj dosti drugače, pa po mojem niti ne bi mogel odvoziti. Skratka, kljub slabemu vremenu, res super dirka, kar se organizacije tiče, se mi zdi, da je bilo tokrat res super poskrbljeno, še posebej, če se spomnimo tiste prve dirke v Portorožu. Ni bilo momenta, ko ne bi kakšen motorist vozil pred mano ali skupino. Skratka, komaj čakam, da se naslednje leto lahko ponovno preizkusim. Toliko za zdaj in se slišimo naslednjič.